Lasciatemi qui solo, tornate augelli al nido, mentre l'anima il duolo spiro su questo lido. Kdo je tvoja Artemizija? Torej, moja Artemizija je gotovo ena velika, velika umetnica, velika in izredna ženska, pogumna, samosvoja in trmoglava in zelo drzna in predrzna. Kaj te najbolj fascinira v tem liku in v tej zgodbi? Torej, moram reči, da me fascinira vse. Fascinira me mesto Rim, fascinira me mesto Firence, fascinira me življenje Artemizije, fascinira me slikarstvo kot tako. Hvala očetu sem vse te slike videla, vse te, ki so v Italiji. Hvala njemu sem tudi jaz velika ljubiteljica tistega časa in tiste umetnosti in tistega slikarstva. Tako da se mi zdi, da mi je Artemizija oziroma tisti čas, Caravaggiov čas od očeta, od Artemizije, od Oracija Gentileskija zelo, zelo blizu. In mi veliko pomeni, sploh ko v eni umetnini lahko razberem in zgodovino, in filozofijo, in strasti, in hkrati vse to, kar se veže na človeštvo, se mi zdi, da je to velika umetnina, da to je umetnost. Občutiš razliko v uprizarjanju resničnega ali fiktivnega lika? Absolutno. To se mi je prvič zgodilo v življenju, da moram v teatru uprizarjati nekoga, ki je živel zares. Tokrat mi je bilo tudi zanimivo, zato ker se moraš osredotočiti samo na zgodovinska pričevanja oziroma na knjige oziroma tudi na nekatere romane, ki so napisali o Artemiziji in o dejansko nekaterih dokazih, kar se tiče recimo njenega življenja oziroma procesa, to se da dobiti. In tako da bi bilo zelo zanimivo se osredotočiti na te zgodovinske vire, ne na vire, recimo dan danes so laži, ki so recimo filmi ali pa dejansko, če uprizarjaš človeka, ki je živel v 19. ali pa recimo 20. boljše rečeno stoletju ali 21. stoletju, je to bliže nam. Mogoče lažje, ker ga lahko vidiš v videu, v filmih. Na nek način tudi tukaj si moraš fiktivno uprizarjati oziroma razmišljati o liku. Tako da upam, da sem šla sigurno preko sebe, ampak da nisem na nek način šla preko Artemizije, da sem to, kar sem razumela o njej, da sem spoštovala. To, kar sem mogoče razbrala med vrsticami o njenem življenju, to, kar se da razbrati. Upam, da nisem šla preveč v fikcijo, ampak dejansko v tem, kar mogoče je ona doživela. Hkrati pa je doživela tako grozljive stvari, tako da včasih se težko tudi kot igralec sežeš v tako globoke rane, kot jih lahko ima človek, ki je bil dejansko v življenju posiljen, mučen, se je zgodilo vsega Artemizija, ampak kljub temu je ona dobila to neverjetno moč.